Lepo pozdravljeni, drage gledalke, dragi gledalci, gledate oddajo Objektiv. Predsedniki treh strank so se na odstop premijeja Marjana Šarca odzvali državotvorno in privolili v pogovore z Janezom Janšo. To pa več kot očitno ni bilo pogodu s stricem iz ozadja oziroma globoki državi, ki so preko tednika Mladina sporočili poslancem, naj se ne domišljajo, da oni postavljajo vlado. Gre za najbolj očitno in javno grožnjo demokraciji, odkar imamo samostojno Slovenijo. Dogajanje po odstopu Marjana Šarca je prvorazrednim, kot vse kaže, ušlo izpod nadzora, saj se je zgodilo nepričakovano. Predsedniki treh strank so se na odstop namreč odzvali državotvorno in začeli s pogovori z Janezom Janšo iskati rešitev iz politične krize. To pa več kot očitno ni pogodu s stricem iz ozadja oziroma globoki državi, ki preko Mladine in njenega urednika Grege Repovža sporoča poslancem, naj si ne domišljajo, da oni postavljajo vlado. Gre za najbolj očitno in javno grožnjo demokraciji, odkar imamo samostojno Slovenijo. Za komentar smo poprosili vodjo poslanske skupine SDS Danijela Krivca. To sporočilo predvsem razgalja delovanje druge strani, za katero se očitno Grega Repovž zavzema, se pravi neko globoko državo, prvorazredne, ki očitno mislijo, da se vlada in ministri postavljajo v ozadju in da ni to v pristojnosti poslancev. Če pa pogledamo ustavo in vse zavezujoče dokumente, ki pač nalagajo delo poslankam in poslancem, pa je jasno opredeljeno, da brez kakršnih koli navodil tako mandatarja kot tudi ministre postavljajo poslanci s svojim glasovanjem in upam, da se bo to dogajalo tako naslednjič kot tudi v prihodnje in da ta globoka država slejko prej odmre. Repovževe besede seveda nikakor ne držijo, saj vlado v parlamentarni demokraciji potrjuje parlament, torej poslanci, ki jih izvoli ljudstvo, in vlada odgovarja poslancem. Gre torej za osnove, ki jih razume celo Grega Repovž. Vendar je očitno dobil navodilo, da mora poslati sporočilo poslancem. Da imajo poslanci moč odločati, kakšno vlado želijo, je jasen tudi vodja poslanske skupine SD Matjaž Han. Hvala Bogu, da imamo v tej državi demokracijo in da imamo, bom rekel, parlament in jasno mi je, da je v parlamentu se glasuje s tisto večino, ki pač je bolj uspešna in je zmožna dogovora. Tako da, kar se mene tiče, imamo poslanci seveda moč odločati, kakšno vlado želimo. Poslancem, ki so jih izvolili državljani na splošnih volitvah, Repovž v imenu prvorazrednih kar v Mladini sporoča, da ne smejo glasovati po svoji vesti, kot jim narekuje ustava. Bodo poslanci popustili pritiskom? Poslanec Marko Bandelli iz SAP na to pravi. Mi mislim, v tem trenutku mi nimamo nobenega pritiska, kar se tega tiče. Ne? Mi smo dobili povabilo, tudi mi smo dali povabilo ostalim kot stranka in zdaj čakamo na te pogovore. Kar je pa on izjavil glede tega, da poslanci ne oblikuje vlade, to je pa se mi zdi na velika neumnost. Te poslanci smo bili izvoljeni od ljudstva, kot taki sestavljamo določene poslanske skupine, ki se odločajo pol o večini, o koaliciji in katera pol bo vladala in zbrala svojo ekipo, ministre in predsednika vlade. Politični analitik Sebastian Jeretič pa je prepričan, da je bil takšen odziv globoke države pričakovan, saj je očitno njihov strah prevelik. Jaz mislim, da je reakcija popolnoma pričakovana. Janez Janša je pao slovenske levice in možnost, da bi sestavil vlado, ki je zelo realna, je seveda mnoge prestrašila. Ta sama izjava, da poslanci niso tu, da izbirajo vlado, je seveda velika bedarija, ker je to ravno ena njihovih glavnih nalog. Ampak sama reakcija je, kot pravim, pričakovana zaradi tega, ker so poslanci nekaterih strank seveda videli, da bi oblikovanje neke take stabilnejše večine bilo boljše kot predčasne volitve. Ne? Sicer pa sporočilo, ki so ga strici iz ozadja posredovali preko Mladine, ni edino. Podobno poskušajo pritiskati tudi preko Dnevnika in sicer s člankom, da podporniki SMC in Desus ne odobravajo desne koalicije.
Kot ugotavlja Peter Jančič, Petanovemu dnevniku je uspelo celo ugotoviti, kaj mislijo volivci posameznih strank, ki so na volitvah tajno glasovali za to ali ono stranko leta 2018 in kakšno sodelovanje bodo nagradili. Glavna nagrada pa bi šla v tem primeru kar v kremplje globoke države. V slovenskem medijskem prostoru je nastal nov portal z naslovom necenzurirano.si, ki ga uradno vsaj na papirju vodijo in urejajo Primož Cirman, Vesna Vuković in Tomaž Modic. Ni naključje, da je portal nastal po padcu vlade Marjana Šarca in v času, ko Janez Janša sestavlja novo koalicijo. Nastal je izključno za diskreditacijo, kriminalizacijo in demonizacijo SDS in Janeza Janše. Kar smo napovedovali, se je izkazalo za resnično. Spletni portal Necenzurirano je bil ustvarjen zgolj zato, da bi blatil politiko Janeza Janše in medijev, ki o prvaku SDS poročamo dejstveno. Tako so samo v zadnjih dveh dneh na omenjenem spletnem portalu objavili kar tri članke, v katerih hkrati zlivajo svoj žolč na Novo 24 TV in na stranko SDS. Za začetek so napletli že večkrat slišano zgodbo o madžarskem vmešavanju v slovensko politiko, ki pa se je še vsakič izkazala za laž. Lastnik portala Martin Odlazek se je sicer odločil za preverjeno ekipo, ki je predtem izvrševala medijske umore na Siol.net, torej Primoža Cirmana, Vesno Vuković in Tomaža Modica. Omenjene novinarje je zadnje čase plačeval sicer državni Telekom, ta pa je z mediji naredil nekaj 10-milijonsko luknjo. Da gre sicer za običajne pisune, ki pišejo po naročilu lastnikov, se je že večkrat potrdilo, da so svetlobna leta od raziskovalnih novinarjev pa priča tudi podatek, ki so ga zapisali v članku na Necenzurirano. Petra Šaca so razglasili kar za predsednika upravnega odbora Nove 24 TV, čeprav bi že z nekaj kliki na Gvinu prišli do prave informacije, da to mesto zaseda dr. Vinko Gorenak. Da je kredibilnost Cirmana in Vukovičeve globoko pod vprašajem, je opozoril davčni strokovnjak Ivan Simič, ki je na Twitterju zapisal, da sta o njem leta in leta pisala laži. Torej, glede novinarjev Primoža Cirmana in Vesne Vuković lahko povem samo, da za mene niti slučajno nista kredibilna novinarja, kaj ti glede na to, kar vem, kaj sta o meni pisala in kar je bilo res, pisala sta pa skoraj, tako rečemo, 90% laži, sploh zadnji članek, ti večji, ki je bil objavljen maja 2014, zaradi katera sem tudi vložil tožbo, tako da ona dva sta ostrala, da sta imela tak svoj vir, vir je lahko bil izmišljen, pa ni bil izmišljen, v glavnem sta lagala. Pozneje sem tudi, ko sta ona dva zapustila časopisno hišno dnevnik, smo časopisno hišno dnevnik podpisali nek dogovor, v kateri so oni, je časopisna hiša Dnevnik priznala, da sta novinarja nista pisala resnico, ker je to bilo dokazano in to je bilo za mene dovolj. Zaradi tega jaz njunim zapisom ne verjamem, tudi ne vem, kdo so njuni viri, tako da vsem gledalcem priporočam, da njune zapise jemljete za rezervo. Če lahko dejstvu, da imajo določena privatna madžarska podjetja delež v slovenskem privatnem mediju, rečemo vmešavanje v slovensko politiko, mar to pomeni, da se v slovensko politiko vmešavajo tudi Srbi, ki si lastijo Fruktal, Hrvati, ki imajo v lasti Mercator, Švicari, ki imajo v lasti Lek. Seveda ne, za zbrano druščino sta problematični zgolj Nova 24 TV in revija Demokracija, ker so jih v javni prodaji kupili državljani Slovenije in so jih zatem dokapitalizirala zasebna madžarska podjetja. O vsem napletanju glede denarnih tokov pa trojica ne zna povedati niti tega, kaj točno ni v redu. Zasebniki lahko prosto razpolagajo svojim lastnim denarjem in ga vlagajo oziroma zapravljajo po svoji presoji. Stojan Petrič je na tak način kupil Delo, pa so se ti novinarji kdaj vprašali, od kje mu denar, ali pa skladu York iz Luksemburga novemu lastniku Mladine. Zanimivo je tudi, kako Necenzurirano vidi težave z madžarskim denarjem,
ki naj bi bil povezan z madžarskim premijejem Viktorjem Orbanom. Po drugi strani pa nimajo nikakršnih težav s financiranjem, ki ga George Soros preko svojih fundacij zagotavlja raznim levičarskim organizacijam v državah po svetu. Ob tem bi lahko, če že govorijo o necenzuriranem, razkrili tudi, iz kakšnih virov se financira necenzurirano. Nova 24TV je namreč nastala z zasebnimi prispevki in deleži ter deluje na podlagi oglaševalskih prihodkov podjetij. Po drugi strani se levičarski mediji netransparentno napajajo iz denarja, katerega sledi vodijo v kriminal. Pri tem ni izjema niti lastnik spletnega portala Necenzurirano odlazek, ki je bil pravnomočno obsojen na 6 mesecev hišnega zapora zaradi zlorabe položaja pri prodaji delnic Gorenjskega tiska. Da se SDS napaja z madžarskim denarjem, je v svoji kolerični maniri izjavil tudi nekdani predsednik vlade Marjan Šarec, a se je, ko je dojel, da širi laži in neresnice, opravičil. Seveda se je Šarec opravičil zato, ker se zaveda, da se je lagal in bi na sodišču izgubil. Urednik portala Spletni časopis Peter Jančič je prepričan, da gresta Šarec in Necenzurirano po poti karbe in dela. Lejte, ko berete pa trditve, ne, ali pa članke o tem, da je nekdo pač pravi, da je stranka financirana iz tujine, je to popolnoma ista stvar, kot je to, kar je bilo zapisano nekoč na naslovnici Dela o tem, da je pač Patria iz tujine financirala stranko. Te stvari so preverljive, imamo računsko sodišče, ki tudi preverja poslovanje političnih strank, imamo tudi sodišča. V tistem primeru se je izkazalo do konca tudi na ustavnem sodišču, da je šlo ne samo za neresnico, ampak po tistem, kar je napisal ustavni sodnik Rok Čeferin, tudi popolnoma očitno laž. In novinar in mediji točno vedo, da lažejo in so to namerno objavili pač za namene politične propagande. In istemu dogajanju smo priča tudi zdaj. Ne? Zdaj, če je zgodba o tem, da neki tuji poslovneži, mađarski, avstrijski, ameriški, ne, vlagajo v slovenske medije, to ni financiranje politične stranke. In zakaj potem taka panika na levici zaradi Nove 24TV? Ker nastaja nov medijski projekt, ki bo na evropski ravni ustvaril televizijsko mrežo s konzervativnim predznakom po vzoru ameriške Fox News. Levičarskim lažem se očitno obeta dokončen konec tudi na mednarodnem nivoju. Specializirano državno tožilstvo pa je del predkazenskega postopka v zadevi Farok, v katerih so preverjali sum zlorabe položaja bančnikov iz NLB pri pranju iranskega denarja, zaključilo s sklepom, da zavrže kazenske ovadbe. Medtem pa sum preiskave pranja denarja še poteka. Gre za nerazumno potezo ravno v času, ko je NLB umaknila odškodninske tožbe zoper iste bančnike. Odločitev tožilstva je razvrednotila dolgoletno delo preiskovalne komisije poslanca Anžeta Logarja. Na današnji seji odbora za notranje zadeve so poslanci razpravljali o neverjetni potezi specializiranega državnega tožilstva. To je namreč zavrglo pregon pri osumljenih zlorabe položaja v zadevi pranja iranskega denarja v NLB. To je storilo na predlog nacionalnega preiskovalnega urada, ki ga trenutno vodi Darko Muženič, nekdaj desna roka direktorja urada za preprečevanje pranja denarja Plauštajnerja v času iranskega pranja denarja. Darko Muženič je torej predlagal tožilstvu naj ne preganja odgovornih za pranje denarja, ki bi jih takrat sam moral nadzorovati. Muženič torej ščiti sam sebe, a poslancem se zdi, da je razlogov za kazenski pregon več kot dovolj. Nedvoumno namreč po našem prepričanju je, da so bančniki v Novoljubljanski banki opustili dolžno ravnanje skrbnega nadzora in s tem zlorabili položaj, ki jim je bil zaupan. Vrtovec je povedal tudi, pri katerih primerih transakcij je z neba vidno, da gre za sume jedrske proliferacije in pranja denarja. Zlasti govorim v primeru 4 transakcij v Novi Ljubljanski banki obstajal sum, da so bile usmerjene v financiranje jedrske profilacije in nakup blaga z dvojno rabo, torej blaga, ki se lahko uporablja tako v civilne kot tudi vojaške namene. V transakcije sta bili vključeni vsaj 2 banki sanacijske liste mednarodne skupnosti, s katerima je bilo prepovedano poslovati. Gospe in gospode, prepovedano poslovati.
Vrtovec je ministra za notranje zadeve tudi vprašal, če se mu zdi normalno, da so denar prejemali Jaka Racman, Miki Miška in Superman. Našim kriminalistom se očitno zdi s temi nakazili vse v redu. Ali je to zloraba? Če bančnik vidi, da je prišlo do treh nakazil, recimo, katerega prejemnik je bil Superman, Jaka Racman ali pa Miki Miška? Ali se komu zasveti, da je tukaj problem ali ne? Kajti, če to ni problem, potem rečete, da Miki Miška, Jaka Racman in Superman obstajajo. Gospod minister, obstajajo ali ne? Rado Pezdir je predstavil 5 točk, ki dokazujejo, da je prišlo do hudih zlorab položaja. Bančniki so transakcije izvajali po prijavi primera na urad za preprečevanje denarja. Nakazila so izvajali kljub temu, da je bila iranska banka, s katere je prihajal denar pod embargom. Zavajali so tuje banke, da je finančna dokumentacija Iraja Farukzadeha ustrezna in s tem omogočili nadaljne transakcije. Ko tudi to ni več delovalo, so denar začeli nakazovati preko 2 obvodnih podjetij v Saudski Arabiji. Farukzadeh so celo odpustili prilivno provizijo. Še danes ne vemo, kdo je te odpustitve podpisal. Zdaj, nadaljne preiskovanje opustitve prilivne provizije je pokazalo zelo čudno sliko, namreč 2-krat je bil oproščen Farukzadeh prilivne provizije, s tem, da ne vemo, kdo je podpisal pravzaprav na banki ta sklep. V tem sklepu so 3 podpisi, nobeden od člana uprave, vsi so podpisani po oblastilu. Mi smo primerjali podpise v obeh komisijah in nismo mogli ugotoviti, kdo bi to podpisal. A iz odgovorov pristojnih institucij je bilo videti, da se bolj ukvarjajo s tem, kako kriminal skriti, kot pa ga preganjati. Minister ničesar ne sme, tožilstvo pravi, da postopek še teče, na uradu za preprečevanje pranja denarja pa nimajo pojma o ničemer. Kot minister ne morem in ne smem se nikakor upletati v postopek, zato pravzaprav tudi ne morem tukaj odgovarjati na neke zadeve, katerih jih ne poznam. Tako da ocenjujem, da je današnja seja preuranjena, postopek ni zaključen, vsi dokazi še niso bili zbrani. Kakšne so sprejete odločitve strani državnega tožilstva? Ne moremo komentirati. Vsekakor pa še sodelujemo. Da vsa zgodba smrdi do neba po prikritem kriminalu, je povedal tudi poslanec SMC Jani Möderndorfer. Ugotovil pa je, da na primeru Farok ni funkcioniralo ama popolnoma nič v tej državi. Odpovedali so čisto popolnoma vsi, bom rekel, vse stopne varoval, ki bi pravzaprav lahko v nekem danem trenutku odreagirali. Da je temu res tako, govori že to, da 10 let ni nihče odreagiral in naredil nobenega koraka. Žebljico na glavico pa je zadel poslanec Žan Mahnič. Problem naše ugrabljene države je, da tisti, ki so ščitili kriminal, na to napredujejo na mesta, kjer bi morali kriminal preganjati, pa ga ne. Brez politične odgovornosti tudi NPU in specializirano državno tožilstvo ne bi mogla narediti to, kar sta. To pa lahko naredita samo zato, ker Darko Muženič preiskuje Darka Muženiča. Poslanci na današnji seji niso bili zadovoljni s pojasnili odgovornih iz vrst policije, tožilstva in Banke Slovenije. Predvsem pa je bilo pomenljivo, da se seje brez opravičila nista udeležila Darko Muženič in predstavnik Nove Ljubljanske banke. Torej, ni bilo predstavnikov banke, kjer so prali denar, in urada, kjer bi morali NLB preiskovati. Poslanci so sejo prekinili, v nadaljevanju pa se nadejajo tudi udeležbe Muženiča in predstavnikov NLB. Teden gre naprej, vse bolj je jasno, da Janez Janša res sestavlja koalicijo. Temu primerno po desničarskih medijih streljajo z vseh strani. Nacionalni preiskovalni urad preiskuje financiranje medijev blizu stranki SDS, pišejo dominantni mediji, vključno z nacionalno RTV. Informacija se je najprej pojavila na obskurnem medijskem portalu Necenzurirano, kjer so z gotovostjo trdili, da policija preiskuje medije blizu SDS. Toda s policije so nam odgovorili le, da zaradi varstva osebnih podatkov ne morejo podati pojasnil in da nacionalni preiskovalni urad vodi predkazanski postopek v povezavi s financiranjem nekaterih medijev. Katerih medijev torej? Glede na to, da Nova24TV ne krši nobenih zakonov, lahko sklepamo, da preiskujajo tednik Mladina.
ki se dokazano financira iz preplačanih žilnih opornic, in podjetja Mark Medical, tesno povezana z udbovskim podjetjem KB 1909. Parlamentarna preiskovalna komisija ugotavlja, da se je del denarja podjetja Mark Medical stekal naravnost v revijo Mladina. Zato je panika tega medija v zadnjih dveh tednih popolnoma razumljiva do možnosti, da bi v Sloveniji prevzela vodenje države morebitna nova vlada. V resnici pa naj bi prav nacionalna preiskovalna komisija začela preiskovati povezave med Markom Medicalom in revijo Mladina na podlagi poročila preiskovalne komisije državnega zbora, ki jo vodi poslanka Jelka Godec. A špekulacija na stran. Na policiji so zavrnili očitke slovenske javne televizije RTV Slovenija in preostalih medijev, da preiskujejo medije blizu SDS. Zato se ob tem sprašujemo, kdo znotraj policije in NPU pošilja tajne podatke zbranim medijem, kje sta direktorica policije Tatjana Bobnar in notranji minister Boštjan Poklukar. Čeprav na očitno ofenzivo levih dominantnih medijev vse kaže, da sodelujeta pri pregonu, ki so ga pričeli v medijih in delata v interesu globoke države. Podatki pa iz policije in NPU uhajajo z namenom, da se ponovno obračuna s politično stranko, ki je trenutno sredi pogovorov o sestavi nove vlade. Potrebno je tudi poudariti, da na vrhu NPU sedi Darko Muženič, ki je bil desna roka šefa urada za preprečevanje pranja denarja Plauštajnerja. V času, ko se je v NLB oprala milijarda umazanega iranskega denarja. Zato ni čudno, da NPU sodeluje v kampanji, katere cilj je, da se v politiki nič ne spremeni in da pranje iranske milijarde ostane pometeno pod preprogo. Da so gospodari spornih medijev res pripadniki globoke države, pa potrjuje tudi pisanje Mladine in odgovornega urednika Grega Repovža. Ta je zapisal, da poslanci niso postavljeni za to, da bi postavljali vlado. S tem stavkom pa se je izdal, da nanj vplivajo vplivni tranzicijski krozi politično-gospodarske levice, ki se bojijo postavitve tretje vlade Janeza Janše. Glede na vsa kriminalna ozadja bi morali organi pregona do dobra zaslišati urednika Repovža glede ukradenega denarja slovenskim bolnikom ter sestavljanja vlade strani neizvoljene globoke države. Situacija glede današnjih obtožb zelo pominja na tisto pred nekaj meseci, ko si je poslanka LMŠ Jerca Korče skupaj z revijo Reporter izmislila grožnje, ki naj bi jih izrekel predsednik Janez Janša na seji Knovsa. Vendar se je po objavi magnetograma izkazalo, da si je grožnje izmislila. Posledično se Korčetova ni opravičila. Na levici vlada panika, zato so začeli streljati z vsemi topovi. Celo izmislili so si, da NPU preiskuje medije blizu SDS, kar je policija zanikala oziroma tega ni potrdila. Očitno je vojna in so spet dovoljena vsa sredstva, da se le obdrži oblast in prepreči razkritje kriminalnih poslov slovenske levičarske oblasti. Janez Janša je koalicijske pogovore komentiral z besedami, da so še vedno odprta vprašanja glede usklajevanja finančnih učinkov. V nadaljevanju je tudi komentiral medijske zapise, kako SDS grozijo predčasne volitve, če ne bo sestavila koalicije. Ob tem je povedal takole, da se nam grozi s predčasnimi volitvami je tako, kot da bi lačnemu grozil z belim kruhom. Najbolj vroča politična tema ta hip je zagotovo, ali se nam obetajo predčasne volitve ali pa bomo dobili novo koalicijo. Prvak SDS Janez Janša je na vprašanje, kako napredujejo koalicijski pogovori SDS s potencialnimi partnerji, povedal. Teče drugi krog, se pravi pogovor o vsebini, ki je običajno najtežji, najbolj zahteven, ne nujno najbolj turbulenten, ampak tisti, ki dejansko odloči, ali je koalicijo, večinsko koalicijo možno sestaviti. Vse stranke so pač podale svoje prioritete. Zdaj pač nek seštevek tega, kar smo dobili, pove, da so tukaj rekel, svetle in rekel, bolj zahtevnejše zadeve. Zdaj tisto, kar je recimo temu dokaz neke zrelosti, je to, da vse stranke, ki sodeluje ali pa ki sodelujemo v tem pogovoru, nekatere ključne prioritete ali pa težave, ki obstajajo v tem trenutku v Sloveniji,
vidimo zelo podobno, ne, tudi vidimo iste probleme, ne, kar pomeni, da je eventualno, kar se vsebine tiče, možno sestaviti večinsko koalicijo, ki bo to sposobna reševati, se pravi, ki bo lahko normalno reševala tekoče probleme in nadoknada še kakšno zamudo, ki se je nabrala ali pa zamude, ki so se nabrale v izgubljenem letu in še nekaj tega mandata. Prvak SDS pa je razkril tudi več o sestankih, ki jih je imel s potencialnimi političnimi partnerji. Doslej smo imeli 4 sestanke vseh, oziroma 3 sestanke vseh predsednikov in še nekaterih sodelavcev. Vmes je bilo veliko pač dela strokovnih timov na vseh straneh. Trajalo bo še nekaj časa za usklajevanje vsebin. Tukaj so tudi seveda nekatera vprašanja, ki jih še nismo odprli in bomo videli, kako bodo odprta oziroma zaprta, kakšne možnosti za zapiranje se bodo ponudili v prihodnosti. Dejstvo je tudi, da so pač vse stranke, pravzaprav razne Slovenske demokratske stranke, v neki notranji dinamiki, v katero se mi ne vmešavamo, tudi to terja svoj čas. In če se bo vse na koncu zložilo, potem koalicijo lahko sestavimo, ne, sicer pa ne. Pokomentiral je tudi zapise v nekaterih medijih, ki so se razpisali o tem, kako stranki SDS grozijo predčasne volitve, če ne bo sestavila koalicije. A je Janša še enkrat poudaril, da so pripravljeni tudi na to opcijo in slikovito dodal. To, da se nam, se pravi Slovenski demokratski stranki, grozi s predčasnimi volitvami, je tako, kot da bi lačnemu grozili z belim kruhom. In iz te moke ne bo kruha. Janša je prepričan, da bo njegova stranka sodelovala samo v takšni vladi, v kateri bodo vsi predsedniki koalicijskih strank delili usodo vlade. Dodal je še, da si prav vsi 4 potencialni koalicijski partnerji delijo iste prioritete, kar je dober obet. A koalicije pod SDS ne bomo dobili za vsako ceno, saj jih zanima, če je to sestava, ki bo lahko reševala probleme. To je neko splošno pravilo, ki smo se ga držali tudi v edinem mandatu doslej, ki se je končal v isti sestavi. Morate vedeti, da je občutek drugačen, ne, če si na ladi, ne glede na to, ali je vreme razburkano ali pa sončno, kot če to ladjo opazuješ iz pristanišča. In mi želimo, da vsi, ki se bodo lotili tega projekta, če bodo njega prišlo, ne prispevajo po svojih najboljših močeh k temu, da bo projekt uspešen in da bo pač tudi dokončan. Nas ne zanima mandat pa to, da se stavimo vlado. Nas to zanima samo, če je to kompozicija, ki bo lahko reševala probleme in ki bo te probleme tudi rešila in zdržala toliko časa, da ne bomo vsakih 2 letih hodili na volitve. Na provokativno vprašanje novinarjev, ali dopušča možnost, da bi nekdo drug vodil vlado in da bi SDS dal zgolj poslance, pa je hudomušno odvrnil. Zdaj, kar se nas tiče, ali pa mene osebno, jaz sem pripravljen glasovati za kogarkoli, ki je na zadnjih volitvah dobil več glasov od mene. Predsednik stranke SDS, ki je bil več kot očitno dobre volje, si želi trdne koalicije, saj je dodal, da se mora najprej potrditi, da so stranke, ki si želijo v koalicijo, suverene, kajti nič ne pomaga, če se sedaj nabere dovolj glasov, potem pa bi se ena od koalicijskih strank zamajala in bi zaradi tega padla vlada. Kot se kaže, je Janši na prvem mestu stabilnost vlade, ki bo Slovenijo popeljala v lepše čase. Ukolikor tega ne bi mogel zagotoviti, pa nas čakajo predčasne volitve. Drage gledalke, dragi gledalci, gledali ste oddajo Objektiv. Ostanite v naši družbi še naprej in predvsem preživite lep konec tedna.